Pozdravljeni. No, tako. Volim, jaz upam, da se slišimo. Tako da, lejte, danes pa predstavitev glede dodatnega zaslužka in ne nazadnje to, kar jaz delam zdaj že 31 let, na konc koncev. Pred 31 leti, ta čas, ko se še pridružujete temu webinarju. Zdaj vas bom na začetku samo prosila, tukaj noter question and answer, lahko postavljate vprašanja. Začet pa nisem čisto procentna, deluje ali ne deluje, ampak v vsakem primeru, če imate kakršnokoli vprašanje, ga lahko napišete, jaz vam to prižgano. In vam bom vse skupaj razložila. Zdaj, preden res dokončno začnemo, vas bi prosila, če je kakšna možnost, če mi lahko napišete, če dobro slišite, ker na konc koncev jaz ne želim sama sebi govoriti. Tako da meni sicer kaže, da je v redu, ampak vseeno želim z vaše strani slišati potrditev. Krasno, krasno. No, dobro se sliši. No, v glavnem, da vam zdaj povem mojo zgodbo. Jaz sem leta 1992, se pravi, to je res že tako daleč nazaj, pustila službo. 3 leta sem delala v službi v Domelu v Železnikih in potem sem pustila službo in enostavno sem rekla, pač mene je želodec bolel zaradi službe. Nisem več mogla delati v tistem okolju, nisem več mogla delati 8 ur za rešetkam. Enostavno nisem več mogla. In res, da takrat sem imela 22 let in pri 22 letih seveda drugače razmišljati kot pri 50. Ampak enostavno sem prišla do zaključka, da če bom vztrajala tam, mene bo življenje povozil. Imela sem 22 let, bila sem kar naprej prehlajena, želodec me je bolel. In ko sem pomislila, da bom stara 50 let, dejansko takrat so ženske pri 50 letih šle v penzijo, sem rekla, jaz bom mrtva do takrat. Enostavno ne bo šlo to naprej. No, tako da v glavnem pustila sem službo in sem si rekla, da bom preizkusila vse, kar mi pride pod roke. Pač nobeni stvari ne bom rekla v štartu ne, samo zato, ker nekdo rekel, da to ni dobro, ampak bom rekla, ja, da vidim. No, in prav ta, ja, da vidim, me je pripeljala do tega, kar zdaj delam že dejansko 31 let. No, in kaj se je zgodilo? Preko oglasa sem najdla za prodajo knjig po šolah. To je bilo v času, ko je bilo še dovoljeno iti v razred, razdeliti knjige. Delala sem za tehniško založbo. Kot veste, sem ljubiteljica knjig, kot mlado dekle sem jih požirala, brala vse živo, kar mi je prišlo pod roke, še vedno rada berem. In enostavno sem rekla, ok, to je pa dobra zadeva, priročniki za kemijo, fiziko pa biologijo. No in v glavnem, ko sem enkrat obdelala moj teren in dejansko moj teren je bil Vipavska dolina, Nova Gorica, Kras, Sežana, cela Notranjska, v glavnem, že takrat sem se v teh koncih vozila, kjer sem na konc koncev zdaj pristala. In če bi ljudi jedli knjige, vam povem, to je tak biznis bil takrat, da pač jaz drugega ne bi delala. Ampak, ko sem predelala svoj teren, je bilo tudi z mojega posla konec. Enostavno konec. Nihče ni pojedel knjige. Nove niso rabili, novega projekta ni bilo in sem se dejansko vozila v Novo Gorico pa nazaj na sendvič. No in točno v tistem času je prišel v moje življenje pač en gospod, srečal me je na učiteljico v šoli in mu je rekla, pač moj sodelavec pri knjigah, in mu je ta učiteljica rekla, da ima posel za njega, da če ga zanima, da lahko gre pogledat in on gre pogledat in on meni razloži. In praviš, malo čudni so, ampak pet pogledat. In grem na eno srečanje, 3. februarja 1993. Na tem srečanju v Ljubljani je bilo en kup enih ljudi, tudi Slovencev, ne samo Italijanov, pač en kup enih ljudi, vsi so bili navdušeni, vsi so ploskali, govorili so o pozitivnem mišljenju, govorili so o vitaminih. In meni se zdi to tako čudno, sem rekla, ne vem,
In govorili so tudi, hvala Bogu, o čistilih. Ne, jaz sem kmečka punca. In sem sama pri sebi rekla, ok, vitamina odkud, tako nihče ne bo kupil, ker tega nihče ne uporablja. In dejansko 30 let nazaj nihče tega ni uporabljal. Ampak imeli smo tudi, imamo še vedno naravna ekološka čistila. In sem rekla, to bo pa šlo, bom probala. In dejansko preizkusim najprej čistila, začnem s tem. In potem, ko sem pa na sebi sprobala prehranska dopolnila in ko sem na sebi sprobala Formulo 4, sem začela prodajati prehranska dopolnila. In to še vedno delam. In zdaj vam bom razložila, kako za tiste, ki mogoče razmišljate, kako bi svojo plačo raztegnili za dodatnih 500 evrov na mesec. Kako lahko dodatnih 500 evrov zaslužite, brez da se ubijete, brez da ne vem, kaj delate in na konc koncev nov sistem je zdaj, ki je meni, wow, pač to je ena stvar, ki želim z vami deliti, kar v bistvu, hvala Bogu, da se vse skupaj nadgrajuje. No, zdaj bom pa šla na predstavitev in vam bom preko predstavitve razložila komplet vse to, kar sem vam mislila razložiti. Se pravi, tole vam rabim. Tako, se vidi screen share, ne, da ga vidite, tole predstavitev. V glavnem, lejte. Zdaj, če mi gledamo, vsak si želi nek napredek, pač v svojem življenju si vsi želimo napredek, ker smo pač ljudje. Ampak eno tako pozitivno misel, ki vam jo res dajem na srce, če narediš red v svojem duhu in narediš prostor za nove pozitivne misli, pa za nove priložnosti, verjemite mi, da se marsikaj spremeni. Zato mogoče ne si ponavljati prav danes delam red, ampak dovoljujem si spustiti nove priložnosti v svoje življenje. Ne, ker v bistvu delujemo po programih in ti programi nas lahko pripeljejo do tega, varen je biti tukaj, pač takole, skrita, ne, ker je to varnost. Ampak gre se za to, da se upamo spustiti na neka področja, ki mogoče so nam nova in enostavno si reči, tako kot sem jaz takrat rekla sama sebi, pripravljena sem nekaj novega sprobati. Ne da v štartu rečem, to ni zame. No? In zdaj, če gledamo same utrinke, ne? Utrinek, nekaj si zaželi, ampak ta želja ni dovolj. Bistvo je, da vi veste, kaj res želite, kaj res vse želite. No, in kako vemo, česa si ne želimo? Zato, ker tisto, kar je proti toku, ni v naše najvišje dobro. Se pravi, ko moraš ves čas plavati proti toku, se ves čas boriti, ko moraš biti ves čas tako kot muha, ki se zaletava v okno, da nekam, pač itak nikamor ne prideš, in si vsak mesec na istem, da ne moreš plačati položnice, da ne veš, kako boš obrnil okrog stvari, da enostavno si ne moreš tizga, ne vem, tukaj ne govorim samo o osnovnem preživetju. Pač ljudje smo čustvena bitja. Včasih ramo tudi kakšno stvar samo zato, da se pocrkljamo, a ne? In določene stvari, a ne? Ogromno je zastonj, da se razumemo. Ampak kakšna stvar pa tudi kaj stane. In to, kar stane, pač ramo pač denar. Lejte, če gledamo, kako si postaviti cilje, ne? Če si date več področij na duhovnem področju, da recimo gledamo sebe, kakšna oseba želim postati v bodočnosti in da si slikamo sebe recimo čez 5 let, kakšna želim biti, potem kakšne odnose želim imeti v svoji družini, kako želim izgledati, kako želim biti zdravstveno, fizično, kako želim pač v bodočnosti, kako se vidim. In to je v bistvu ne tako cilj, da je to. Ampak nekako, ko zapišeš te zadeve, dobiš smerokaz, tja želim iti. In naslednja zadeva, tudi kar se tiče na področju denarja, dajte si zapisati, ja, plača, če jo imate, ali pa če imate penzijo, je zabetonirana. Taka je in nič drugačna. Ampak, če si pa v bistvu veste, da koliko bi vam pasal na mesec še zraven, dejansko obstaja možnost, da tisti nekaj dodatnega zaslužka še vedno zaslužite. No, in to, kar se tiče potovanja, počitnice, no, to je pa ena stvar. S podjetjem Neolife sem dejansko ogromno, ogromno nagrad dobila. Recimo, največja nagrada je bila en teden v Parizu za celo družino, brezplačno.
Dejansko vsa glavna mesta Evrope, v Rimu neštetokrat, v glavnem kupenih potovanj, kar dejansko sem prepričana, da tega mnogo stvari ne bi videla, če ne bi bila pri podjetju Neolife. V glavnem meni je všeč, recimo letos jesen gremo v Španijo, nekam na jug. Od Valencije še nižji, tam imamo kongres. In v bistvu bojo tako počitnice, zabava in tako naprej. In pač jaz grem na take zadeve, ker pač rada potujem. No, zdaj pa pojmo na vzorce, ker vzorci nas pa definirajo. Prva stvar, ker itak vas že učim preko mišičnega testa, lahko preverite, če ima kdo od vas podzavestni vzorec, vse, kar se tiče prodaje, je prostitucija. Če ima kdo ta program, pomeni, da ta vzorec, pa ni iz otroštva, iz prejšnjega življenja, dejansko ga prepričuje, da bi v življenju karkoli prodal. Lahko podari, lahko dela zastonj, ampak ne more prodati. Zato je tako pomembno, da vemo, kakšne programe imamo. Recimo, glede denarja. Za denar je potrebno trdo delati. Denar pa ja ne raste na drevesih. To smo verjetno vsi slišali v mladosti. Ne vem, kdor ima denar, je pokvarjen. To je trditev, ki ste jo mogoče slišali. Ne? Ali pa shranjuj denar za slabe čase. Verjemite mi, če shranjujete denar za slabe čase, boste slabe čase priklicali. Zato, ker denar je živa energija in mora iti v obtok. Pa mogoče kakšna stvar, ker ste jo v mladosti poslušali, to ni za nas. To ni za take ljudi, kot smo mi. Ali pa pač tega si ne moremo privoščiti, pač to ni, ali pa mi smo reveži. Tako da v glavnem, morate se zavedati, da vsak dobi te vzorce, tiste, ki jih rabi predelati. Recimo, kar se tiče, moj program iz otroštva je bil, denar je vir prepirov, zato se ga moram znebiti. Dober program, ne? Se pravi, si pa zmeraj brez denarja, zaradi tega, ker nočeš, da je denar vir prepirov, pa itak je vir prepirov. Ali pa recimo moja prijateljica, ki je brez denarja bila zmeraj, pa je rekla: jaz zdaj vem, zakaj imam tak program, ker moja stara mama mi je vedno govorila, kdor ima denar, je nepošten. Tako da v glavnem, prva stvar morate vedeti, da ljudje okrog vas so vaši učitelji in recimo vaš partner je vaš učitelj, vas uči. In če vas nekaj tako močno moti pri vašem partnerju, recimo, da je preveč razsipava ali pa je preveč stiskaški, to je vaša šola. Potem vaša družina vam kaže ogledalo, vam kaže, kaj imate vi za narediti v vašem življenju. Ne? Ker če recimo vidite, da vaša družina preveč stiska, se mogoče vi učite programa, kako biti bolj darežljiv. In predvsem, kar nas moti pri naših starših, to je absolutno naša šola. No in zdaj pomislite na svoja starša, očeta in mamo. Kakšne programe ste imela glede denarja? No, recimo, jaz vam povem, da moj oče je meni dal tako dober program glede denarja, ker mi smo pač odraščala sem na kmetiji in ko je zmanjkalo denarja doma, on je pač čez zimo šnopec kuhal, se je usedel v avto in je šel od gostilne do gostilne prodajati šnopec. In jaz sem hodila z njim. In dejansko sem, moj vzorec je bil, a veste, nihče ni rekel, ti, Franc mu je ime, ti, Francelj, ti si slab človek zato, ker prodajaš šnopec. Ti si berač, nihče tega ni rekel. Ampak nekateri v gostilni so rekli, jaz rabim dober šnopec, drugi so pa rekli, jaz ga ne rabim. Ampak moj oče ni bil poklapan zaradi tega, če je nekdo rekel, da ne rabi šnopca. A veste, on je malo poklepetal in je šel do naslednje gostilne. In dejansko je bil to moj vzorec prodaje. Se pravi, jaz rešujem probleme drugih ljudi. Zakaj vam to govorim? Zato, ker je to pomembno. Ker če ti rešuješ probleme drugih ljudi, pomeni, da si dober človek, da si dobrodelen. In to je pomemben vzorec, ki dejansko meni sigurno pomaga pri tem, da sem vseh teh 30 let dejansko uspešna. No, potem pa gremo naprej. Ne? Ta čustvena podlaga,
Glejte, vsi tisti, ki vas zanima literatura v tej smeri, jaz sem pisala to v moji drugi knjigi, Ko ima življenje žur. Tukaj v drugi knjigi sem dejansko šla čez te ključne programe, tudi glede denarja. In potem v zadnji knjigi, Ko imajo moški hormoni žur, sem tudi pisala programe glede denarja. V glavnem, pomemben je, ker brez denarja ne moremo preživeti. No, zdaj pa pojmo na podzavest. Podzavest je dejansko tako, kot ena velika ledena gora, kjer so shranjeni vsi vzorci. In dokler mi ne spremenimo tega vzorca glede uspeha, recimo, kdor od vas je v državni službi, ima mogoče podzavestni program, da se mora oklepati varnosti in da mora biti blizu korita, ker to pomeni preživetje. In če si, ne vem, če imaš nek samostojen posel, pomeni, da ne boš preživel. To so korenine lahko težav in je pomembno, da se pogreznemo v svoje težave, da sploh vidimo, kaj imamo za predelati. No, zdaj pa pojmo naprej. Kako si naložiti nov program glede uspeha? Recimo v knjigi Skrivnosti milijonarjevega uma piše noter, avtor piše, da se ponavljač stavek, občudujem bogate ljudi in tudi sama postajam vsak dan bolj bogata. In ta stavek je čudovit. Ne, občudujem uspešne ljudi in tudi sama postajam uspešna. Potem si lahko ponavljate stavek ali pa si ga pojete. Dovoljujem, da moji dohodki začnejo rasti. Dovoljujem, da se v mojem življenju zgodi obilje na vseh področjih. Svojo pozornost namenjam priložnostim. Dovoljujem, da v moje življenje pridejo visoko motivirani ljudje, ki se želijo učiti in si želijo napredka. Recimo, če si ti ponavljaš, nihče nič ne kup, je normalno, da take dobiš. Ali pa, ljudje so vsi sobarabe, ja, točno take dobiš. Ali pa, nič se ne da narediti, ne, tako nemočna sem. Če si pa začneš ponavljati, dovoljujem, da v moje življenje pridejo nove ljudje, ki si želijo napredka. Glejte, mi smo magnet. Mi smo magnet, ki privlači v svoje življenje drugačne okoliščine. No in zdaj, če pogledamo naprej, se pravi, eno je, da veste, kam hočete iti in je prav, da pristanemo včasih na tleh, brez energije, da vemo, aha, ok, nočem več tega, grem naprej. In ko vidiš, česa nočeš, greš v akcijo. Če greš v akcijo, zmerom prideš do rezultata. In ko prideš do rezultata, prideš do navdušenja, ker rečeš sam sebi, yes. Veste, jaz sem nikdar pozabila, ko sem prodala prvi probiotik preko interneta. Meni je bilo tako, kot da sem dobila kepo zlata. Pač vam ne morem povedati, kakšen občutek je to, ko, wow, izmoram, izmoram, no. Potem pa naslednja zadeva. Zdaj vam bom pa razložila, kako priti do tega. Se pravi, veš, da ne želiš več tako živeti, kot do zdaj živiš. Zdaj pa kako je to akcijo? Poglejte, to, kar jaz delam zdaj že toliko let, je to, da ljudem pomagam do zdravja. To je moja misija. In dobro veste, da dejansko tudi knjige pišem s tem namenom, zato ker želim ljudem pomagati do zdravja. Na vseh področjih. To je v bistvu prav tako moje poslanstvo. Želim, da se ljudem zgodi boljše, da začnejo bolj živeti. To je pač nekaj, v kar verjamem. No in zdaj, če gledamo večina ljudi, kako živi. Večina ljudi je preveč nezdrave hrane, preveč rdečega mesa, polpripravljenih zadev. Premalo sadja in zelenjave, predvsem premalo zelenjava, žitarce, kar jejo, pogosto jejo pač predelane žitarce, bel kruh in tako naprej, in pripeljejo svoje telo do tega, da enostavno se začnejo rediti, da so brez energije in njihovo zdravstveno stanje začne padati. In najprej se začne utrujenost. Občutek ujetosti, občutek nemoči, občutek, da pač ne moreš nekaj spremeniti. In bolj kot letaš okrog zdravnikov, bolj si bolan. In
Zdaj, če gledamo povprečno življenjsko dobo človeka, je tam okrog 75-80 let, pomeni, da večji del, dve tretjine ali pa polovico življenja je večina ljudi kronično utrujenih. No, in zdaj, kaj narediti drugače? Ne, zdaj, če povzamem, neustrezna prehrana, življenjski stil, ki je kakršen je, vede do kronično nenalezljivih bolezni. In te kronične nenalezljive bolezni so bolezni srca in ožilja, rak, kap, prekomerna teža, diabetes, osteoporoza. To je v bistvu so bolezni, ki se jih ne moreš nalesti. In zdaj, kako vemo, lejte, ker telo pa ves čas komunicira z nami in nam hoče povedati, da pač nekaj, nekaj narobe je. Drugač pa, ja, posnetek bom pošiljala jutri po mailu ali pa še danes. No, ampak da vam zdaj naprej povem. Telo komunicira, lejte, in nam govori, imaš kar naprej mastne lase, imaš mogoče mozoljasto kožo, pa nisi več v puberteti, imaš slabo koncentracijo, možgansko meglo, ne moreš se zapolniti stvari. Telo ti ves čas govori, hej, nečesa ti manjka. Imaš spokano kožo, gubasto kožo, razpokane ustne kotičke. Hej, nečesa ti manjka. Ja, pol sami sebi damo tako opravičilo, pa rečem, ja, normalno je, se emšo, emšo, vsega je kriv emšo, a ne? Ampak po drugi strani pa telo samo sporoča, podhranjen si, podhranjena si, nekaj rabiš narediti drugače. In zdaj, če pogledamo, kaj sporočajo vse te težave, pomanjkanje B vitaminov je ključna zadeva. Kakor imaš kakršnekoli psihične težave, težave s kožo, težave z lasmi, težave z sklepi, vedno je zadaj pomanjkanje B vitamina. No in zdaj, če gledamo prav B vitamin, kako lahko dobimo B vitamin? Ok, ješ skuto, ješ pršut, ampak včasih se zgodi, da enostavno želodec ne more tega dobro predelati, prebavila ne morejo tega predelati in dobesedno ne pridejo hranilne snovi do celice. Zdaj bomo pa pogledali ključne dve zadeve. Prva je prebava. Se pravi, jaz jem zdravo hrano, želim uživati zdravo hrano, uživam kefir, recimo kefir vsebuje tako B vitamine kot probiotične bakterije. Zjutraj si naredim krasen, recimo tako kot tole, a ne? Borovnice namočene v kefir in to pojem. Ampak, če imam pomanjkanje dobrih bakterij, enostavno se v mojem želodcu ne naredi nič kaj pametnega. V prebavilih hrana se ne more dobro vsrkati, razgraditi na manjše delce in še manj priti v črevesje. Potem naslednja stvar. Če imam mogoče zakisano telo, imam kandido v telesu, jaz nujno potrebujem česen. Ampak, če jem svež česen, zaradi naluknjane sluznice me začne boleti želodec in potem rečem, meni česen škoduje. Pač enostavno vidimo, da kakorkoli hrana danes je ali je preslaba, se pravi prehitro vzgojena in enostavno nima več tega vseb, kar je nekoč imela, ali imamo pa mi tako pustošeno naš prebavni trakt, da enostavno hranilne snovi ne pridejo več do celic. No in tukaj je že prva rešitev, ki je res krasna in to je Acidophilus Plus. Prehransko dopolnilo Acidophilus Plus, jaz ga dajem celo otročkom, ki imajo krče, ampak dojenčkom, mamicam, zato da je v njihovem mleku tudi probiotik, zato da otroke ne zvija. Je popolnoma naraven, ena kapsula vsebuje 5 milijard dobrih bakterij, ki so dobre za črevesje in so s ciljno dostavo do črevesja. Pač ta izdelek, recimo to je ena stvar, ki meni pomaga, da imam dobro prebavo. Pa je tukaj Aloja Vera Plus. Aloja Vera Plus, noter je kaktus aloja, ginseng pa kamilca. Ginseng je za moške hormone. In to je v bistvu za moške, če želim mečkan bolj živahen biti v postelji, ker dejansko deluje na erekcijo. Pomirja tudi žensko, tako da če imate krizo v postelji, verjemite mi, aloja pomaga. Pač oba dva jo pita, lahko zjutraj štamprle, pa potem zvečer pred spanjem štamprle. To se pije pač 0,3 na dan, pomaga. Je pa tako dobra, vam povem, da moji otroci, ki dobijo alojo, jo dejansko popijejo tako. Kluk, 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 kje je aloja? Ups.
Jo že ni več. No, v glavnem, to je za prebavo. Pa gremo naprej na presnovo, se pravi celična presnova. Celica je osnova zdravja in kdor ima slabe celice, zapacane celice, veste, celica je takale. Hranilne snovi ne grejo noter, odpadne ne ven in tak človek se počuti takole. Pač utrujen, brez energije, sesut, enostavno nima pospeška, zjutraj je že kronično utrujen. No, in ko dodaš formulo 4 in zakaj formula 4 vsebuje take dobre zadeve, ker vsebuje lipide in sterole. To so olja, hladno stiskana olja iz kalčkov, ki delujejo na to, da se celična membrana odpre, da dejansko hranilne snovi grejo noter, ampak tudi odpadne ven. In to je tako, a veste, v motoru vsi nalivamo neke zadeve za pospešek. Če reče naš mehanik, ja, pa bi bilo fajn dodati temu, ne vem, olje nek dodatek za boljši pospešek, niti ne vprašamo za ceno. Pa če rečemo, ja, normalno, za avto, ja, pa bomo zdaj gume menjali, pač normalno, avto mora biti obut. Vse pa gledamo, bom za sebe zapravila 30 evrov, jih ne bom. Mislim, a ne kakšno razmišljanje? Za sebe ne, a za avto, ja, avto se pa res ne sme pokvariti. Pač, če bi se zavedali tega, da dejansko naš avto je tisti, ki nas vozi, ampak vozilo naše duše je naše telo. In tukaj zapacane celice pač ne morejo nas daleč pripeljati. No, potem naslednja zadeva so pa prosti radikali. Zdaj pa kaj to zdaj? Prosti radikali. Prosti radikali so snovi, so tako kot dim, ko kurmo, recimo, zakurš ogenj, pa pride do dima. Dejansko na celični bazi se isto dogaja. Mi, ko v celici proizvajamo energijo, nastaja dim, ki se imenuje prosti radikal. In ta prosti radikal, dejansko, da ta dim izničimo, da ne dela škode v našem telesu, da se ne zastrupljamo od znotraj, mi potrebujemo antioksidante. Se pravi, ta celični dim, prosti radikali, eno je celična presnova, potem sevanja tudi povzročajo, stres, ultravijolično sevanje, kajenje, klorirana voda, onesnažen zrak, herbicidi, pesticidi in ne nazadnje neravnovesje, recimo preveč belih krvničk v našem telesu, se pravi vnetje v našem telesu. Vse to dela poškodbe na DNK, na celični membrani. In mi, če želimo celico zaščititi, potrebujemo antioksidante. Antioksidanti so snovi, ki so vijolične, rdeče, rumene, zelene barve iz sadja in zelenjave. Najmočnejši antioksidant je karotenoid kompleks in to je v bistvu karotenoidne snovi, so izvlečki iz korenja, paprike, paradižnika, jagodičja, se pravi vse, kar je rdeče in tudi špinača vsebuje karotenoidne snovi. Te karotenoidne snovi delujejo na maščobni del celice in zaščitijo celico. Dejansko raziskave, ki so jih pokazale, ki so bile narejene, so pokazale, da dejansko na podlagi karotenoid kompleksa se dvigne imunski sistem za 37% v samo 3 tednih. Sta kako to je tako močna zadeva, deluje proti herpesu, deluje, ne vem, jaz imam stranke, seveda v teh 30 letih, ogromno strank, ki so zbolele za rakom, ko so začele dvigati imunski sistem, ko se je enostavno začel čudežno zdravljenje. Pač, ko ti daš telesu, da se lahko samo bori, je to tako neverjetno, ker v bistvu telo ima svojo modrost vse noter, da se lahko pozdravi. No, potem, če gledamo naprej, naslednji antioksidanti, C-vitamin. C-vitamin je eno najmočnejših antioksidantov, ki je topen v maščobi, zmanjšuje kopičanje maščob na stenah žil, obnavlja vezna tkiva za vse tiste, ki imate vnetje sklepov, ki imate artritise, ki imate v družini zamašene žile, bi nujno potreboval vse 1000 mg C-vitamina in to je 3 tabletke na dan. No, potem tukaj, če pogledamo flavonoid kompleks, to je zakladnica jagodičja. Tako, zakladnica jagodičja in flavonoid vsebuje ne samo brovnice, tudi brusnice in ljudje, ki imajo vnetje mehurja,
ko začnejo flavonoidi jesti v 2 dneh, brez antibiotikov se jim vnetje mehurja pozdravi. Ali pa recimo ljudje, ki imajo vročino, to je naravno sredstvo proti vročini. Potem naprej, Cruciferus plus, križnice, to je družina zelenih, se pravi, predvsem zelenih barvil, iz korenja pa ne, iz brokolija, cvetače, zelje, repa, ohrovt, tudi redkvica, v glavnem ta, veste, mehen žveplen občutek, tako smrdi vse skupaj, ko to kuhate, ampak dejansko te križnice vsebujejo žvepleno snov sulforafan, ki deluje kot lebdeči papir v celice in nas se veže vse strupe. Zdaj vam povem moje stranke, kakšne rezultate imajo. Ko začnejo uživati moški kruciferus in flavonoide skupaj, dejansko vnetje prostate in PSA gre na normalo. In eno takih strank je moj oče. Pač on, ko je imel povišan PSA, se reka pač, ata, vsak dan boš mogel pojesti eno skodelico pač brokolija. In on me gleda in rekel, pa veš, da ga ne bom. Ja, pa vzem 1 do 2 tabletke tegale. Prines mi. In zdaj moj ata je star 83 let in je tako smešen, ko me pokliče pa reče, daj prines mi tiste ta zelene. No, pa mu prinesem tiste ta zelene. Sploh ne ve, kakšen ime je. Ampak dejansko to so križnice. Križnice vežejo nase vse povzročitelje raka na celični ravni. Se pravi, rak, ki povzroča na mehkih tkivih, kot je pljuča, prostata, rodila, debelo črevo, prsa, pač vsa mehka tkiva. In to je nekaj neverjetnega. In včasih s hrano ne moremo take količine zaužiti in pač vzamemo 1 tabletko na dan. No, zdaj, če gremo naprej, pa imamo tukaj še omega-3 pa C-vitamina, ne, odpadki na žilah, ki dejansko grejo stran. In recimo, doktor Pavling, ki je dobil 2 Nobelovi nagradi za raziskave na področju raka srčno-žilnih obolenj, dejansko je prišel do zaključka, da našemu življenju lahko dodamo od 12 do 18 let, če vsak dan dodamo 3000 mg C-vitamina. Ampak poglejte to, samo 300 mg C-vitamina na dan podaljša življenje za 6 let. Dajte pomisliti, 300 mg je primerljivo s 6 pomarančami. Zdaj ne vem, če jih lahko vsak dan pojeste, sveže odtrganih. In recimo zdaj, če gledamo še omega-3 zraven, ta pa dejansko topi strdke v žilah, uravnava holesterol, slabega, dobrega, zmanjšuje vnetja na celični ravni, deluje na kožo, deluje proti migreni in dejansko na splošno gasi vnetja na celični ravni. Pač neverjetna zadeva. Zdaj, če gledam jaz, zakaj omega-3 uporabljam. Omega-3 je ključna za hormone. Dame, če ste tam okrog 50. leta in gospodje, ko je nekje tam okrog 50. leta, ključno bi bilo omega-3 pa C-vitamin zaradi tega, da ohranja stanje hormonov. Pač je normalno, ne, da prideš v meno, da prideš v andropavzo, ampak da si pa zraven čist povožen, kot da si mrtev, je pa to še čist prezgodaj. Po moje je ne 40 let prezgodaj. No, po mojih merilih. No, in pol pa še ena zadeva. Tukaj imamo pa potem še beljakovinski napitki, ki so sicer za hujšanje, ampak beljakovinski napitki, jaz zmešam to z jogurtom, mi najboljši, v glavnem delujejo na to, da se zmanjša lakota. Druga stvar deluje na to, da se ti poveča izdelava hormonov čez noč, tudi raznega hormona, ki te obnavlja in predvsem več energije imaš. Tako da to je pa za vse tiste, ki so neprestano lačni, ki ne vejo, kaj bi še pojedli in pač ves čas se borijo s svojo lakoto, ker mogoče tem ljudem manjka krom. Krom je mineral, ki uravnava sladkor v krvi. In kakor nimaš sladkorja, kakor ti začne sladkor delati tako, a veste, da najprej ti naraste, ampak pol, ko ti pade, si brez energije, povožen, koncentracija ti pade, spat bi šel, vse ti gre na živce. Takrat je jasen pokazatelj, da v tvoji prehrani je pomankanje beljakovin. In lahko si zmešate pol vrečke zjutraj, pol vrečke zvečer ali pa samo pol vrečke zvečer
In to deluje na rastni hormon vpliva na to, da shujšate med spanjem. Tako da, pač jaz sem uporabnica teh vitaminov, moja družina to uporablja, ker dejstvo je, da, veste, kaj se je zgodilo? Pač 31 let sem pri podjetju Neolife in ne vem, enih 15 let nazaj so se stvari tako močno zaštrikale z mojim mentorjem, da nismo več, pač ni šlo. In sem sama sem rekla, da si bom poiskala boljše podjetje, boljše, a veste, tako, za sebe boljše. In potem, ko pridem do boljšega podjetja, bom lahko tudi mojim strankam rekla, najdla sem nekaj boljšega. In vam povem, da nisem najdla. In sem ostala tukaj. In v bistvu, kar je zanimivo, jaz imam stranke ene in iste še čist od začetka. Recimo, dobro, itak, moja mama je bila ena od prvih strank, ta tretja stranka je še vedno moja stranka. Moja prijateljica Tatjana je bila, ne vem, po moje, ta četrta stranka in še vedno moja stranka. Veste, še vedno imam ene in iste ljudi, ki to uporabljajo. Enostavno rečejo, to je dobro. No, zdaj vam bom pa razložila naprej. Lejte, se pravi, imaš cilj, zdaj to je orodje, ne? Veš, da nekaj želiš, zdaj pa pojmo pogledati, kaj je sploh podjetje Neolife. V glavnem, podjetje Neolife je podjetje, ki ima ne samo naravna prehranska dopolnila, imamo tudi ekološka čistila in naravno kozmetiko. Pač jaz uporabljam te zadeve. No in tisto, kar je meni všeč, je temelji na naravi, na naravnih formulah. Se pravi, noter niso sestavine, ki niso bile v človeški prehrani nikdar, ampak so sestavine, ki so bile od nekdaj v prehrani človeka. In naslonjeno vse skupaj na znanost. Se pravi, zadaj so raziskave, in te raziskave, kdo jih dela, znanstveno-svetovalni odbor. Jaz sem imela še priliko spoznati dr. Artur Firsta. On je napisal preko 300 del za onkologe, za zdravnike. On je oče oralne kemoterapije. In leta 1995 smo imeli kongres na Dunaju, ne na Dunaju, v Münchnu smo bili. Dejansko sem takrat poslušala njegovo predavanje, njegova znanja. Tukaj so razni drugi znanstveniki, ki tudi pridejo v Slovenijo, recimo dr. John Miller je neštetokrat prišel v Slovenijo, dr. Fred Miller neštetokrat prišel v Slovenijo. Dejansko tudi obvestila dobite, kdaj kakšen pride v Slovenijo in takrat so tudi, pač to so brezplačni dogodki, kjer se lahko naučiš več o vitaminih. Ne, jaz sem po poklicu sem strojni tehnik. Se pravi, in jaz vem veliko o vitaminih. Jaz imam željo se učiti in vem, da dejansko te stvari so dobre, ker ni nihče to, ne vem, v eni garaži skupaj sestavljal, pa naredil iz tega en velik biznis, ampak dejansko je podjetje, ki je, zdaj pa kar je zanimivo, podjetje Neolife je v svetu že od leta 1958. Se pravi, podjetje, ki ima res dolgo tradicijo, ki bo kmalu 70 let na tržišču. In zdaj, če gledamo, da sem jaz tukaj že 31 let, mislim, to je res doba, ne? In kar sem opazila v teh 31 letih, kvaliteta izdelka nikdar ni padla. Veste, jaz sem stranka. In če sem vzela recimo omega-3, jaz omega-3 vem, da bo vsakič enaka, da ni, da bom enkrat rekla, pa so pa zdaj tle noter zapakirali, ne, tega pa jaz ne morem jesti. Dejansko je vedno enaka kvaliteta. No in naslednja zadeva, vrednote. To je pa mogoče razlog, zakaj sem tukaj že toliko časa. Ena stvar, izdelki, ki delujejo, seveda, to je dobro, ampak ljudje so na prvem mestu, spoštovanje človeka, tudi to, ljudje so na prvem mestu. Računajte, da v 31 letih enkrat ni zamujal denar. To je pomembno. Da mi enkrat ni bilo treba prosjačiti za moj denar. Se pravi, vedel se je, kaj je narejeno, to, kaj je bilo plačano. Druga stvar, absolutna integriteta, se pravi, poštenost v vsakem primeru strani podjetja. In druga stvar, tudi podjetje od nas, a ne jaz sem zastopnik, pričakuje absolutno poštenost. Kaj to pomeni? Cena je ena, je določena, ampak imaš možnost popustov. Zdaj vam bo pa naprej
razložila, kaj to pomeni možnost popustov. Poglejte, običajni poslovni model je tako. Imaš podjetje, narediš reklamo, ki jo plačaš, potem daš to veletrgovcem, potem veletrgovc da zastopnikom, ta da naprej v trgovino in ta da naprej stranki. Se pravi, tako ima podjetje dejansko nekaj malega pokasira. A vam povem, kaj pokasira? Jaz sem se zdaj, pač nisem se smejala, ampak to je žalostno. Jaz imam eno znanko, ki je odprla svoje podjetje in dela napitke iz ingverja. V glavnem, ni tukaj v Sloveniji, ampak v glavnem, ona dela napitke in ona dejansko je podjetje. Ona ima podjetje za proizvodno. Ona potem to da vso to verigo in na konc ji od ene flaške ostane 10 centov. Pomislite, 10 centov. Ona, če želi preživeti, sem ji govorila o takih cifrah, da je bilo tako, a je to sploh možen? Se pravi, če ima na celih en, a ne 10 centov, more prodati 10 tisoč steklenic, da dejansko ima 1000 evrov zaslužka, da ima eno skromno plačo. Pomislite, 10 tisoč steklenic. Pač noro. Zdaj pa, naš poslovni model je pa tako. Tukaj je podjetje, ki mi nudi vrhunska prehranska dopolnila. Jaz sem član podjetja, ki poskrbim, ko govorim z mojimi strankami. In je to to. In na podlag tega, ker odpade vsa ta linija raznih ljudi, ki se preklopijo na ceno izdelka, to pomeni, da ti kot zastopnik, kot član, lahko dobiš ali samo popust, lahko pa dobiš tudi provizijo, a ne, od tega. No in mene dejansko zanima, kako priti do provizije. Se pravi, jaz postanem član in kot član želim predstaviti izdelek mojim poznanim, kar sem sama sprobala, to je Provitality Plus. Provitality Plus je v bistvu ena kombinacija antioksidantov, se pravi karotenoida, formula 4, omega 3. In to je v bistvu paket za vitalnost. To je paket, ki nekdo reče, daj mi nekaj, pač nekaj bi sprobala, nisem še v življenju nič jedla, pa bi nekaj vzela. Imamo pol kasneje razložila, koliko točno stane in dejansko, kaj lahko, kakšne popuste imaš lahko na podlag tega. Se pravi, to je prva stvar in ti kot član avtomatično zaslužiš 25%. Zdaj pa druga stvar, kar je pa možnost, da ti kot član še nekomu drugemu predstaviš posel. To, kar danes jaz delam. Dejansko vsak od vas lahko postane član podjetja in dejansko lahko naprej nekomu predstav, ni da zaradi tega, da boste vi manj imeli, ampak dejansko razlika v procentih gre k vam. Tako kot volumen vašega podjetja, na ta način se sešteva. Vam bom še razložila. In če še te vaši skupini naredijo nekaj, dejansko lahko dobite še dodatne bonuse. Zdaj, to ni to kompliciran, kot mogoče zdaj le zveni, in mnogo ljudi pomisli na začetku reče, to je piramida. Lejte, piramidni sistem je zasnovan s tem. Se pravi, jaz moram najti dva, te dva morata najti dva in tako naprej. Ne. Tukaj je sistem drevesa. In je tako. Jaz sem lahko samo, imam svoje stranke in te moje stranke samo kupujejo od mene in nimam nobenega člana, noben mu ne predstavam, samo razlika v procentih. Jaz sem v bistvu tako, kot je ena trgovina na terenu, na ta način. In zaslužim in je v redu. Lahko pa nekdo reče, veš, meni je pa tole všeč, jaz bi pa tudi rad imel popust, pa imam, ne vem, 5 ljudi, ki tole uporablja, se lahko vsak član in ima svoje stranke, ki lahko tudi nabavljajo. No, zdaj vam bom pa razložila, kako. Poglejte, to je pa zdaj novost. To je zdaj res nekaj čist novega in ta stvar mi pa všeč. Dejansko vsak kot član dobi svojo številko. To je moja številka, ko sem se vpisala leta 93. 335078. No, in v glavnem dobiš svojo številko in jaz vam bom tudi poslala tole povezavo po mailu. Se pravi, dobili boste povezavo po mailu in potem, ko kliknete na to povezavo, pridete na spletno stran na tole NeoLife. In v glavnem,
Tukaj lahko nekdo, če želi naročiti, lahko naroči po polni ceni, nakup po maloprodajnih cenah, lahko se pa prijavi kot member, se pravi kot član. In če postaneš član, član si pač kot member, si brezplačno, dobiš takoj v štartu 10% popust, lahko pa postaneš prav tako kot distributer član in v tem primeru pač plačaš na začetku 49 evrov in imaš 25% popust. Pa pojmo zdaj pogledati Make a Ball od blizu. Se pravi, klikneš, prijavite se kot član. No? In tukaj postanite member, tole klikneš. To je za tiste, ki želijo 10% popust. Se pravi, klikneš in prideš avtomatično sem. Poglejte. In pa tukaj noter izbereš izdelke in greš pogledati, kaj bi naročil. Najprej so nadzor telesne teže, recimo shake. Potem gremo naprej, klikneš na Provitality Plus in vidite, tukaj na desni strani je že obračunan 10% popust. In če naročiš za 100 točk, to je približno za 100, 100, 100, nam rekla, 200 evrov, 180 evrov, 175 evrov, imaš dejansko brezplačno dostavo. Drugače pa pač plačaš dostavo. No in tukaj ti že takoj obračuna tvoj popust. No in zdaj, če gremo naprej, če se odločite, da boste vzeli dva izdelka, Provitality Plus, pa Shake, to pač prihranek je takoj 10-13 evrov in pa izpolnite tukaj noter naprej na naslednjem koraku svoje podatke in ko izpolnite svoje podatke na naslednjem koraku, pač vam da tukaj noter neko geslo, pač čisto lepo vas sistem vodi naprej, tako nič kompliciran ga ni. Jaz sem zdaj tudi dejansko sama sprobala, kako grejo te zadeve. Potem tukaj notar, pač čist po korakih te pelje naprej in prideš do tam, da podatki za dostavo, kam bi želel, da ti dostavijo izdelke, ker vse poteka preko pošte v Slovenijo in dobiš tukaj naprej, nadaljuj na plačilo in prideš na stran, kjer ti ponudi, ja, tukaj obkljukaš splošne pogoje in tukaj dobiš, zaključite svoj vpis, se pravi tudi zaključite plačilo. Čakajte, da vam pokažem in te preusmeri na spletno stran Banka.net. In Banka.net, ko daš noter svojo kreditno kartico, svojo plačilno kartico, dejansko gre potem na mDenarnico, potrdiš in je popolnoma varen način kupovanja preko spleta. Tega ste verjetno že navajeni, ne? Tako da dejansko vidiš, da enostavno dobiš izdelke kot član. No? Zdaj pa pojmo pa spet na začetek. Če pa nekdo se želi vpisati, pa lahko postane kot član podjetja, se pravi, da imaš 25% popust. In to pomeni pa, da klikneš tle, na desno stran in prideš spet takole, najprej starter kit, se pravi, jaz, ko sem se včlanila, na začetku sem pač si nabavila, sem se včlanila, 49 evrov je članarina, za ta denar dobiš starter kit, v bistvu to so promocijski materiali, da lahko tudi sam imaš kaj za prebrati, da pač te osnovne zadeve, ki jih potrebuješ za poslovanje. No in poleg tega ti potem že pri naročilu naprej ponudi takoj 25% popust. Avtomatično. No in zdaj, če gremo naprej, če narediš v enem mesecu 500 točk oziroma 1000 evrov prometa, dobiš dodatne stimulacije, dodatne bonuse in ta dodatni bonus je eno, da dobiš, lejte, če tukaj narediš 1000 oziroma 500 točk, 1000 evrov prometa, dobiš še 40 evrov dodatno in dodaten bonus dodatnih 5%. No, tukaj sem v bistvu dala primer. Lejte, če si predstavljamo, koliko je to 500 točk, lejte, tukaj lepo pogledajte, 500 točk pomeni, da imaš recimo 10 C vitaminov, da imaš 10 česnov, 10 strank, ki vzamejo nekaj, dejansko, to se hitro nabere, vam povem iz lastnih izkušenj. Dejansko na to dobiš še dodatne 5% bonusa. Če narediš več, dobiš še dodatnih 10%. Zdaj pa pogledajte.
Za 1000 točk je približno 2000 evrov prometa. In pod prvo ima že tako je 25-procentni popust od 2000, mislim, ima že takoj zaslužka 500 evrov, po drugi strani pa še dodatnih 150 evrov nagrade. Se pravi, 650 evrov še dodatnega zaslužka. Zdaj, jaz, če se spomnim nazaj, ko sem začela leta 93, pa vam povem, da je danes lažje prodajati prehranska dopolnila kot takrat. Zdaj, kako prodati prehranska dopolnila? Pomislite, ama mama kakšno težavo mogoče? Ama vaša sodelavka kakšno težavo? Ama nekdo mogoče vnetje prebavil? Ama mogoče nekdo vnetje sklepov? Ama nekdo mogoče nespečnost? A nekdo želi shujšati? Pač vsi imajo zdravstvene težave, verjemite mi. Vsi imajo zdravstvene težave. In zdaj tukaj ni, da vi morate prodati, ampak enostavno rečeš, zvedla sem za nekaj, kar pomaga. Jaz sama sem sprobala, no in to je pa zdaj ključnega pomena. Jaz, ko sem sama preizkusila Formulo 4, vam povem, sem jo začela prodajati. Ker enostavno sem videla, jaz sama sem jo sprobala. In ko sem sama videla učinke tega, wow, to deluje, počutiš se kot Formula 1. No in dejansko na ta način začneš. In pač naročiš v podjetje, pripeljejo ti in ti potem daš strankam. Zdaj, kar se tiče glede davkov in teh zadev, pač lahko delaš brez SP-ja, da se razumemo, tudi kot upokojenec, lahko priporočaš naprej. Dejstvo pa je, da recimo tisto, kar je tukaj obdavčeno, ne, teh 150 evrov, 10-procentni bonus, če imaš podjemno pogodbo, ker to je avtomatično, gre kar precejšen davek stran, tako da se splača potem, če imaš večje zaslužke, odpreti SP, popoldanski SP, v bistvu ne vem, kako se reče, normirani SP se splača odpreti. Ampak to je tema za drugič. To zdaj jaz sem dejansko danes razložila osnove in vam povem, da to, kar, ne vem, sem jaz začela pred 30 leti, zdaj več kot 60 let že v svetu, podjetje, ki je dejansko kvalitetno. A ne? In zdaj, če gledamo to, kar nudi podjetje Neolife. Kaj meni nudi podjetje Neolife? A vam povem, kaj meni nudi podjetje Neolife? Svobodo. Svobodo. Svoboda pomeni, da dejansko, ko sem imela majhne otroke, sem delala od doma. In enkrat, ko sem delala od doma, se spomnim, ta mala hčerka je bila stara 4 leta in takrat sem že pripravila tudi svojo spletno stran, sem se te stvari naučila delati. In a veste, kaj je moja Anja? Sem ji rekla, Anja, zdaj pa tišina, veš, zato ker mami je zdaj v službi. In Anja je bila tudi na računalniku, je igrala igrce in v glavnem, pa rečem, no zdaj pa jaz grem kuhati kosilo in Anja reče, mami, a si ti kaj slecna, ker lahko v službi kuhaš? Oh, sem rekla, joj, kako sem jaz srečna, ker lahko v službi kuham. Oh, kako sem jaz srečna. To je nekaj neverjetnega. Jaz lahko sama pazim na svoje otroke. Jaz z njimi grem dopoldan na sprehod. Veste, koliko je meni to pomenilo, ko sem imela majhne otroke, da mi ni bilo treba vprašati nikogar, za dopust, recimo, ali pa bolniško, ko so otroci zboleli, da sem videla, kako sem njim lahko s prehranskimi dopolnili pomagala. Na ne nazadnje, kako sem shujšala po porodih, mislim, po dojenju. Kako sem mojim staršem pomagala. Pač v mojem življenju je podjetje Neolife naredilo tako pozitivno razliko, da vam ne morem povedati. Da vam ne govorim o šolanjih, o pozitivnem mišljenju. Leta 93, ko sem začela spremljati zadeve o pozitivnem mišljenju, ja, mogoče sem res čudna, mogoče sem res čudna, ampak bolj kot spoznavam svet, bolj sem prepričana, da naša misel ustvarja, da je naša misel je tako mogočna, da če si jaz zamislim nek promet, ga bom tudi dosegla. Pa ne s tem, da bom še bolj trdo delala, ampak samo na podlagi mojih dobrih vibracij.
Da ne govorim o potovanju, o potovanjih v Barceloni, recimo. Sem bila, ne vem, petkrat po moje. Ja, življenjski stil svobode je zanimiv. Veste, ni povezano vse z denarjem, ni, ampak je povezan tudi s časom. Čas je za moje pojme ena taka zadeva, ker da lahko sredi dneva greš na sprehod, brez da imaš slabo vest, ker moraš hiteti ne vem kam. Da ni treba nikogar vprašati za dopust, ko se odloči za dopust. Ne vem. Jaz sama, ja, res ne pašem v nobeno službo, ampak če čutite, da je za vas nekaj več, ni treba pustiti službe, lahko začnete delati poleg službe in pridete do nečesa. No, tako da v glavnem, to pa je za moje ene stare predstavitve, ne zatiskajte si oči, ker se zavedajte, da v vas se skriva zmagovalec. Ampak ta zmagovalec, jaz vam želim povedati nekaj, veličastno bitje. V vas se skriva veličastno bitje. In včasih, če ste v neki službi, v kalupu, pač mogoče vas samo uči, da je mogoče čas, da greste naprej. Pač to je mene učilo v mojem življenju. No, zdaj, prišli smo do konca te predstavitve. Jaz vam bom tole predstavitev poslala po mailu, tako da, če kdo ni na moji mailing listi, mi lahko tudi pošle sporočilo, pa pošljem, oziroma bom tole predstavitev dala tudi na moj YouTube kanal. Zdaj pa za konec, pa še nekaj sporočil s kart Prehod v novo dobo. Da vidimo. Pač za vse tiste, ki želite nek napredek v svojem življenju narediti, ker čutite, da nekje v vas, da vas nekaj drugega čaka ali pa nekaj večjega. No, a veste, kaj vlečem, se boste smejali. Glejte, želja. Prva je želja, to, kar sem vam govorila. V stanju ljubezni, veselja in hvaležnosti z lahkoto uresničuješ svoje želje. Se pravi, ko si v stanju ljubezni, ne v stanju strahu. Ko si v stanju dobrih vibracij, postaneš magnet za dobre stranke. In zavedaj se, da ti v tebi se pretaka mogočna sila, ki je povezana z ustvarjanjem. Zavedaj se, da ti, ki tole poslušaš, si povezana s plodnostjo in obiljem. Ja, jaz verjamem v to. Glejte, v Sloveniji, jaz sem kar pri najbolj uspešnih v Sloveniji, pač dolg časa že delam to, pa z eno tako strastjo. Tudi na evropskem tržišču sem pri zelo uspešnih. In na konc koncev, zdaj s tem novim sistemom, te povezave, to, kar sem prej rekla, ko sem vam govorila, se pravi, ta nova povezava, čak, kam sem jo dala, to novo povezavo? A veste, tisto, ko dobiš svojo šifro, pa povezavo. Kaj to pomeni? Da vi samo govorite z nekom in imate potem to povezavo, ki jo boste lahko poslali naprej nekomu in enostavno sam naroči izdelke, brez da hodite k njemu, brez da mu dostavljate izdelke, sam naroči izdelke. No, in jaz verjamem v to, da vi skozi to podjetje lahko ljudem pomagate pri zdravljenju. Prišel je Nadangel Rafael. Nadangel Rafael, prosim te za zdravljenje. Pripravljena sem ozdraveti. Dajte pomisliti, mogoče ima vaša denarnica raka. In veste, da raka ne morete pozdraviti, če delate iste stvari, da ste pač do raka prišli, a ne? Se pravi, treba narediti nekaj drugače. In če vas je strah nekih premikov, začnite delati najprej na osebni rasti in samo sprobajte kakšen izdelek za sebe, da boste videli, kako bolj se boste počutili, če boste imeli več B vitamina. In ko boste pozdravili svojo podzavest, takrat se boste tudi upali narediti kakšen korak v neznano in na koncu koncev imate tukaj še zagotovljeno mentorstvo. Tako da jaz bom dejansko delala vsak teden predavanja o zdravju, prav za člane moje skupine, tako da v glavnem bom pošiljala povezave za vse tiste, ki želite več znanja, da vas bom naučila dejansko to, kar znam jaz. In
Ja, tisto, kar je pa predznak, veste, ni predznak, kaj znaš, ampak je predznak, kaj občutiš. Če preizkusiš eno zadevo in vidiš, da si zadovoljen, kaj občutiš in deliš samo svoje občutke. Ni toliko pomembno to znanje in na koncu konca vi boste tudi lahko naprej poslali povezavo kakšnemu, ki ga zanima zdravje in potem boste imeli svojo šifro, pošljete še šifro, naročiš tukaj, imaš lahko popust in je to to. Tako da v bistvu s tem, ko so naredili še tale nov live shop, dejansko je postal tale način poslovanja toliko bolj enostaven in toliko bolj dostopen za vse ljudi, ker pač moč interneta, ja, jaz res verjamem v to moč interneta, ne nazadnje, glejte, jaz sem zdaj doma in nimam pojma, kje ste vi, lahko napišete noter, od kje ste, in dejansko lahko komuniciram s celo Slovenijo. In mogoče, če znate angleški jezik, vi boste lahko komunicirali v angleščini in boste lahko mogoče poslali nekomu povezavo na drug konec sveta, na isti sistem deluje povsod. Naše podjetje je dejansko prisotno povsod, prisotno je v Ameriki, to je ameriško podjetje, prisotno po celi Evropi, prisotno v Afriki, v Aziji. Tako da dejansko vi lahko iz dobesedno naslonjača svojega doma širite posel po celem svetu. Mislim, to je nekaj neverjetnega. To je moč interneta. Tako da vidim, a nihče ni napisal, od kje je. Okay. No, kakorkoli. Jaz vem, da tole sporočilo sigurno seže dal kot pa do, a ne pač moč interneta je neverjetna. In začnite se tega zavedati, da tudi vi lahko uporabite moč interneta za svoj posel, za to, da boste vi bolj živeli. Tako da, v glavnem, no ne, Domžale, vir pri Domžala, a ne? Pomislite, a ne? In če bi zdaj midve se mogla dobiti, bi jaz mogla priti v Ljubljano, bi mogla se tam nekje dobiti, bi mogla razlagati, tako so pa jaz doma, ti doma in čist preprosto grejo zadeve. Tako da, če vas zanima več o tem, seveda, lahko tudi na internetu to dotipkate, NeoLive, tam dobite več informacij. Bom pa zdaj tale posnetek shranila in vam pošljem takoj na mail tudi posnetek, tako da boste imeli dostop do posnetka. In ne nazadnje, lahko premislite in če vas bo več zanimalo, seveda me lahko tudi pokličete, vprašate in vam bom z veseljem odgovorila. Pač to delam že dolg časa, več kot pol življenja, neverjetno. Res. V glavnem uživajte, vse dobro vam želim in predvsem dobro spite. Lahko noč, lejte, pa objemite se, predvsem sebi povejte, da je čas za nove začetke in ne bojte se delati novih korakov. Verjemite mi, da stvarstvo vas vsekakor podpira pri tem, pri vaših korakih naprej. Tako da, lahko noč in vse dobro vam želim.